Dober večer in lepo pozdravljeni v oddaji Vroče z Leo, kjer znanimi Slovenci razbijamo tabuje. In v coju v moje družbi pozdravljam izjemno televizijsko voditeljico in producentko oddaje Klepet ob kavi, Jasmino Kandorfer. Pozdravljena, Jasmina. Pozdravljena. Zelo si uspešna, zato ker tudi to oddajo delaš srcem, a ne? Se pa tudi z nekaterimi gosti pogovarjate o spolnosti, predvsem bolj o duhovni spolnosti. Zato me seveda najprej zanima, kakšen je tvoj pogled na spolnost. Glede na to, da je oddaja Klepet ob kavi namenjena življenju kot takemu, absolutno ne moremo mimo spolnosti, kajti spolna energija je mogoče mnogo, mnogo več neke druge, kot si vsi mi skupaj recimo predstavljamo. Je naša primarna energija, življenjska energija, s katero se lahko pozdravimo, s katero lahko kreiramo. Je pa res, da pravzaprav v Evropi in predvsem tem našem predelu gledamo na vse te stvari zelo površinsko. Recimo, azijske dežele imajo veliko bolj poglobljen pogled na to, kar pomeni, da znajo uporabljati to energijo sebi uprit. Mi seks gledamo zdaj kakor na neko stvar, ki pač ja, ok, se vsi delamo, ne govorimo nekaj o tem, ampak vsi delamo pa na hiter, pa nimamo čas, ampak... Ti si potem vzameš čas za spolnost, ne? Lea, to je sveto dejanje. To je res sveto dejanje. Mi se ne zavedamo tega. To ni samo penis, gre v vagino, vagina sprejme penis, hop, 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 hop in to je to. Tukaj v zadej se dogaja tisoč in ena stvar, ki se ne zavedamo, pa bi se jo recimo morali. Ampak predvsem, ja, veš, Andrej Šifrer rekel, za prijatelje si je treba čas vzeti za sebe, pa za spolnost pa tudi, veš. Ti uporabljaš kakšne spolne pripomočke, da ali ne? Lej, takole ti bom povedala, mene je spolnost zmeri fascinirala, me zmeri zanimala, v tem smislu, da sem tudi vodila in bila pri sami organizaciji erotičnih sejmov. Celo radijsko oddajo sem vodila o erotiki sami. Preizkusila sem kar precej spolnih pripomočkov. Naštudirala sem si, kje so kakšne erogene cone, kako moreš, kaj moreš, kater položaj, kater um položaj, tret položaj. Ampak danes ti lahko rečem, da je to vse skupaj, to je samo površina. Ni, če želiš ti recimo biti dober v tem, oziroma če želiš tukaj doživljati nekaj več, to ni pravi način. Nobena spolna igračka ti ne bo tega prinesla. No, potem pa zdaj vsi čakamo za kakšen koristen na svet, kako pa moramo zdaj v postelji ravnati, oziroma kako naj partnerja poglobita, da se boste tudi na neke višji ravni, a ne ujela, ne samo, da bo zadel lukno, a ne? Rekla smo, da je to sveto dejanje, kar pomeni, da to ni kar eden na cesti, ki ga spoznaš pred 10-15 minutami, pa kot je pijačo plačo, ampak je to nekdo, ki ga čutiš. To je prvo kot prvo, ampak mogoče še pred tem je tudi tvoja lastna samopodoba in tvoje lastno sprejemanje telesa. Lej, še vedno delam na tem, pa že dolgo delam na tem, ampak sem še vedno tukaj in ko ženska sprejme svoje telo, ko je ponosna nanga, ki se samo neguje, to je zelo pomembno, da se ženska samo neguje, ali je to, ne vem, samo zadovoljevanje na koncu koncev, ali je to, ne vem, božanje, ali je to, ne vem, kakšna banja, čudovita knjiga, da dejansko raziskuje sama sebe. Tukaj se potem vse skupaj začne, ker ženska je tista, ki sprejema in ima to energijo sprejemanja. Moški je tisti, ki daje. Tako. In tukaj se v bistvu cela zgodba začne, ki ni to samo zgodba, ki se dogaja na postelji. To je zgodba življenja in to je tisto, na kar sem se navezala. Pri tebi, ne. Kako se v bistvu vidva s partnerjem, ne vem, zmenita, ne vem, a si že mogoče kdaj bila s kakšnim moškim, ki je imel orgazem brez izliva, oziroma, ne vem, kakšno tantrično masažo, ki je tazga? Seveda, orgazem brez izliva je pravzaprav ena stvar, ki bi jo mogli vsi moški obvladati, zaradi tega, ker sperma in z izgubljanjem sperme, sploh moški recimo, ki masturbirajo enkrat in večkrat na dan, s tem izgubljajo svojo življenjsko energijo. Ko si 20 let star, v redu, še to nekako gre. Potem pri 40, 50 in več je pa to dejansko škodljivo na nek način, oziroma mora biti res v omejenem, kar se tega tiče. In ja, absolutno moški naj bi se naučil doživljati orgazem brez ejakulacije. Se pravi, po domače povedam, da mu ne pride. To je verjetno kar težko, ne? Ni težko. Samo treba se je odločiti, treba se je zavzeti. Ampak obstaja tisoče in tisoče knjig, delavnic, vsega. Ampak v enem tednu pa se ne da, ne? Moraš to verjetno kar par mesecev trenirati. Vsekakor. Ampak lej, kaj je par mesecev v primerjavi s celim življenjem? Ja. Rekla si mene, da te lahko vprašam karkoli. Glede na to, da si ravno omenila to spermo, kakšen je v bistvu tvoj odnos do sperme? Še enkrat se znova vračam na to, da je seks
ena taka zelo sveta zadeva in tudi sperma je zelo, zelo dragocena. Grozno je, ne, če gledamo recimo, da to gre kar nekam, ne, pa pol kar en robček, ne, oziroma v kondomu pa se vrže stran ali pa kakorkoli pa že. Bele tigrice, recimo, one so razumele, kaj sperma pravzaprav je, kako zdravilna je in zanimive stvari, kaj vse so z njo počele, ne. Mazale so si obraz zaradi tega, da so se pomlajevale, mazale so si telo, celo pile so jo dejansko in tukaj znova gre za neko izmenjevanje. Po navadi ženske, ne, sperma black, ne, na tašen način, ampak je to precej dragocena zadeva. Pa če pogledamo danes, ne, kaj je toliko neplodnosti in vsega ostalega, ne, bi se že skoraj splačali, da bi si spermo ohranil, da bi si jo zamrznil, ne. Ker Bog ve, kaj bo čez leta in leta, glede na to, da moški danes niso več ta pravi moški, malo kdo, pa tudi ženske niso več tiste ta prave ženske. Ampak zakaj? Ravno zaradi tega. Ker ženska ne aktivira svoje energije sprejemanja in moški ne aktivira in ne more aktivirati svoje energije dajanja. Ženska je boginja, moški je bojevnik. Ampak ne, tukaj si rekla to mazanje, spermo. Ti tudi kaj tazga tako delaš oziroma, zdaj ne vem, sperme so tako različnih okusov, zdaj odvisno, kaj moški je, ne? Sperma se zelo razlikuje vsekakor, kakor si rekla, odvisno od tega, kako se prehranjuje in vse te zadeve. Veš, kaj obstajajo te fore, ne, pa ananasov sok, pa tukaj preprosto zdaj spet ni, ne? Ampak definitivno po vonju, po okusu, po vseh teh zadevah, ki so pač ogromno raziskave tukaj narejeni, se tukaj dejansko vidi, kakšna je kvaliteta le tega. Jaz bom rekla tako, jaz se zdaj odpiram, jaz sem zdaj v enem takem obdobju, kjer sem zares začela dojemati in sprejemati in aktivirati to energijo sprejemanja v maternici, kjer jo moramo. Moram reči, da je tukaj velika zahvala, gre tudi našim gostom, oddaji Klepet ob kavi, ki učijo vseh teh stvari, ne samo mene, tudi naše gledalce. Je pa res, da kar precej se ukvarjam s tem in ja, sem na začetku ene take poti, kjer pridobivam znanja in moram reči, da me vsak dan bolj fascinira, ampak nisem pa še na tem mestu, da bi lahko rekla, aha, zdaj pa vse vem, ker vsak dan, ko nekaj novega zvem, bolj vem, da nič ne vem. Tako. In bo ta klepet pri Vroče z Lejo še nadaljevali, ampak po kratki anketi. Katera je največja napaka, ki jo moški počnejo v postelji? Tudi te prepričujejo, pa ustrajajo, čeprav vidijo, da ni v redu neki. Ali pa, da se zgledujejo po porničih. Da misli preveč samo nase. Jaz mislim, da so premalj pozorni. Kaj je največja napaka, ki jo ženske delamo v postelji, torej med seksom? Kaj je največja napaka? Slovenke ste lene v postelji. Lene? Lene, ki stumajo. Vse so boljše. Vse od Mađark, Bulgark in do, ne vem, unek, gor, sever. Ne vem, da mogoče, da ne sodelujejo. Če smem biti zelo iskren, bom rekel tako. Če je nekaj, kar sovražim, je to, da ženska reče, zdaj me pa nekaj glava boli. Reči, da nisi za to, pa je. The sex on is a little bit strange for a guy. But okay, yeah. Veliko krat se delajo, da so ful mačo, ti pa v bistvu niso, a ne. That he is not listening to his, girlfriend or wife. Ujemanje v postelji je zelo pomembno in o tej temi bomo nocoj govorili s predsednico kluba Češplja, Vesno Vilčnik. Pozdravljena, Vesna. Ti si tudi, a ne, v bistvu neka terapevtka oziroma strokovnjakinja dramaturske igre. In jaz sem specialistka dramske terapije oziroma dramska terapija je izraz, ki se uporablja v tujini, pri nas je pomoč z umetnostjo, ampak ja. In kakšne vaje pravzaprav učite tukaj v tem klubu oziroma kakšna srečanja se sploh ponujajo za pare, da se duhovno in spolno izpopolnijo? V bistvu klub ponuja več različnih možnosti udeležbe. Najbolj znana mogoče v našem klubu so tista mesečna srečanja članov kluba, ki so vsak mesec v drugem kraju, imamo vsakič drugega gosta, gostjo, imamo neko rdečo nit večera, srečanje traja od 6 zvečer do polnoči in potem vmes so tudi te interaktivne delavnice, ki jih vodim jaz. Potem pa na koncu imamo pa še plesni tečaj. Vsakič se naučimo eno
v ples, tako da člani zelo radi pridejo na ta mesečna srečanja. Vi ste učiteljica, ki uči, kako se ujeti v gibanju med seksoma, ne? Pa me zanima spoh, kakšna je v bistvu definicija ujemanja dveh, da se nekako telesno skupaj kroži, tako ten yin-yang? Ja, sigurno je to tudi ena zanimiva, en zanimiv del ponudbe našega kluba. Kot dramska terapevtka, a ne, tukaj pristopim k ritmičnemu usklajevanju para. Vedno gre za moškega in žensko, a ne, zato ker pač tukaj se tudi usklajuje moške in ženske energije. A ne. In tako da ona dva v bistvu vadita drug z drugim, na tleh, stoje, sede, čisto udobnih oblačilih, vsi smo oblečeni, vsi smo sproščeni. Je pa potrebna dobršna mera pozornosti, zaradi tega, ker tukaj pri tej neverbalni govorici telesa gre veliko krat za čisto drobne stvari, a ne, ki jih mogoče sicer ne opazimo, ker ljudje veliko govorimo, pa malo manj se opazujemo. Tukaj pa skoraj ne govorimo, včasih, če spregovori glasba, da delate v glasbi, ampak to je potem v zaključnih fazah, se pravi vadbe, a ne, na začetku je večinoma bolj dolg čas, no, tak. Ja. Ampak zelo pomembno je tisto usklajevanje na začetku. Se pravi, da ste lahko moški in ženska najprej pristna drug z drugim, da ju ni sram, a ne, mislim, do mečken sramežljivosti lične škode je tudi čist normalna, človeška, ampak da se dobro počutite, a ne, da ste sproščena, zato ker naša telesa so pogosto toga, napeta, mišice so zakrčene. Aha, ampak tako, kakšne gibe v bistvu izvajate, ne vem, ženska za jaha moškega ali kako? V bistvu je petstopenski proces, začne se z usklajevanjem pogleda. Ne. Se pravi, oči so ogledalo duša, ne, in najprej seveda ti moraš ujeti partnerja z očmi. Zaradi tega, ker karkoli mu boš želel tudi med ljubljenjem kasneje povedati, mu boš po vsej verjetnosti povedal z očmi, a ne, ali pa z dotiki. Kaj pa to tako gibanje, naprimer, ne? Zdaj ne vem, eni verjetno želijo malce bolj agresivno imeti spolne odnose, nekateri bolj umireno, kako najdete v bistvu ravnovesje? Mogoče bi tu poudarila, da recimo mi, ko delamo te vaje, a ne, ne delamo v pozah, ki se potem zgodijo recimo spontano med ljubljenjem. A ne. Zaradi tega, ker mislim, jaz ne želim nikomor narekovati, kako v neki pozi se naj giba ali kaj komu ustreza. To potem počneta normalno sama. A ne? Mi poskušamo ujeti ritem v čist običajnih pozah, ki sploh niso poze. Se pravi, ko sedita, ko stojita, ko se vrtita, ko se dotikata, ko se nagibata. A ne? Zato, ker ona dva morata sploh začutiti, a ne? Kakšen ritem ima nekdo. Poznamo pare, ki se ujamejo takole, a ne? In jim je nek tak tečaj bizaren, a ne, zato ker pač ona dva itak se razumeta in drug drugega se ne rabita razlagati stvari, a ne. So pa pari, ki se ne, a ne, se vidi že med prehodom. En hodi hitreje, drug pa capla za njim, ne. En govori na polno, drug pa počasi, ne. In to se tudi pol pri spolnosti, a ne, odraža, ne. Zakaj pa pravzaprav ljudje sploh pridejo na te terapije, ne, kaj jim ni všeč, kaj bi želeli izboljšati v gibanju svojim partnerjem? To so pari, ki so že dlje časa skupaj, a ne, pa se ves čas soočajo s tem, da jim nekaj ne paše, manjka, ne čutijo čist prav, kakorkoli. Recimo, ne vem, lahko nekdo ne zna prav božati prav, a ne, da ženski ni všeč, pa je premalo nežen. Pa on misli, da je nežen, pa je v resnici žgečka. Pa potem ona bi si želela močnejših prijemov, pa on ne zna tak stisant ali pa ne upa. A ne. V glavnem, mogoče si tam bolj povesta svoje želje, potrebe in pričakovanja, hkrati pa poskušamo tudi čist telesno, a ne, zadeve uskladiti. A ne. Ona dva pa potem to doma zvadita. Treba za konec samo še povedati glede flirtanja. Ne. Nekatere ženske pa moški se mi zdi, da sploh ne znajo flirtati oziroma da kar nekako omaknejo pogled, da ne znajo tako moškega očarati. Kaj bi v bistvu vi povedali o flirtanju? Flirtanje je po svoje povabilo, a ne? Se pravi, če nekoga pogledaš, si ga s tem poklical. In če ga pogledaš globoko, si ga že povabil, a ne? V svojo bližino. Lahko sta zelo daleč narazen, lahko gre preko sobe, ne? Pa se lahko zelo globoko začutita. Ne? Lahko te mravljinci spreletijo samo že od enega pogleda. A ne? In mogoče nekateri ljudje sploh ne želijo flirtati, ne vidijo v tem nobenega smisla. Ne? Mogoče, tako kot ste rekli, nekateri želijo, pa ne znajo.
to so sigurno veščine tudi čist dramske. Pa se da to naučiti na vsak to? Da se, brez problema. Mislim, če bi si nekdo to želel, a ne, da bi znal povabiti nekoga s pogledom, ne, v svojo bližino, to je najmanjši problem se to naučiti. Ja, hvala za ta super pogovor, ne. Upam, da se še kdaj srečava. Ja. Na vrsti pa so kratki oglasi, po oglasih pa je nazaj naša voditeljica Jasmina Kandorfer. Smo nazaj v oddaji Vroče z Leo in z mojo nocojšnjo gostjo se pogovarjava, kako ona doživlja spolnost. Jasmina je zelo taka duhovna oseba, pa me zanima, zdaj delaš mogoče kakšne vaje za krepitev spolne energije? Ja, predvsej vaj. Tudi učiteljica joge je pravzaprav že v sami jogi zavzemam neke položaje, ki krepijo recimo medenično dno. Tudi to je ena super vaja. Sicer pa Vesna Juven je povedala tudi eno odlično vajo, kjer pravzaprav ženska vzame ogledalo in si ga da med noge in pol ure gleda, strmi v svojo nožnico. Zakaj? Zaradi tega, da jo sprejema, da jo vidi, da jo občuti. Kukrat si? Da se ne zdi tako ugabno, verjetno ženski. Definitivno. Daj mi povej, kukrat si se pogledala ti v svojo nožnico? Sem. Moram priznati, ja, da sem. Če gledaš pol ure, recimo. Pol ure si pa res ne predstavljam. Bojda, da se kar lepo odpre in da je to ena taka čudovita zadeva. In potem tudi s partnerem lahko to delate, ampak nujno ne sme se zaključiti s spolnim odnosom. Ne. Ne, zaradi tega, ker tukaj so potem podzavestne druge stvari, ki... Lej, bova o tem drugič. Skratka, je za probat. Orgazem je tako nekaj najlepšega žensko to sprošča, ne? Ampak ti orgazem probavaš nekako preusmeriti v nek višji nivo, ne? Kako? Pa niti ne, mogoče višji nivo, ampak se pa zavedam, kaj je orgazem v tem smislu, kakšen potencijal ima. To je v bistvu ena res taka energija, ki se zlije z moško in žensko, sploh če je to skupni kratni orgazem. In to je za izkoristiti na ta način, da to energijo uporabiš za nekaj. Ali je to tvoj cilj, recimo, ki si ga noro želiš, materialni, nematerialni, nima veze. Skratka, v času, v trenutku tega orgazma, svoje misli in to energijo preusmeriš dejansko točno v nekaj. Tako da, Lea, danes večer, rdeč Ferrari, pa gremo. Kaj pa ti ponadko razmišljaš, ko ti pač prihaja? Moram reči, da odvisno od projektov, ki se jih lotujem, ampak veliko krat energijo usmerim v oddajo Klepet ob kavi, v tem smislu, da jo bodo ljudje sprejemali, da bojo dojemali, predvsem pa, da se bojo prebujali, kajti to je namen oddaje Klepet ob kavi. Zanimivo, ška ponadne pa ravno tako rečejo, ja, med seksom ne smeš nič razmišljati, čim bolj se moraš. Ne, se ne razmišljaš, se dejansko samo v fazi orgazma, ko si v orgazmu, to namenjaš, ne, nečemu. Sicer pa pri samem seksu moraš biti prisoten in to polno prisoten. Odpreš zavedanje, čutiš dejansko vsak gib in tak seks ni hiter, tak seks je počasen. Tako, ja, z občutkom. Z občutkom. Tako. No, nadaljujeva ta pogovor po kratkem prispevku. Ujemanje v spolnosti je pomembno in tega se dobro zavedata Darja Furek in Primož Kozole, poznavalca kitajske metafizike, ki želite na delavnicah ljudem predstaviti, kako pomembno je sprejemanje sebe, na kakšen način obnavljati spolno energijo in kako se s partnerjem v spolnosti čim bolj povezati. Ena od vaj, ki jo priporočata, da jo izvajamo pred spolnim odnosom, se imenuje zretje v oči. S tem bomo spodbudili, bom rekel, prenos ali pa... menjavo energije, že prej ne bomo vstopali v resnično menjavo. Tako da v bistvu se že vse skupaj tam začne. Zato pač ja, zrejte oči, lahko se, ne vem, usedete, naštimate, se zrejte oči, pač, ne. Ampak je zanimivo, ne, pač tudi med samim aktom mogoče uporabljati pogled, ker pač dejansko energija laži, bom rekel, pride v zgoren del telesa in se poveže na več nivojih. Ker fizično se telesa spojimo v spodi, ne, prek usta lahko povežemo v zgori. Oči so tiste, ki bi povezala še, bom rekel, dodatno prenos. Mesi pa srce. Prenos energije. Ja. Drugače, če se dotaknemo s konico nosu, mogoče na staroselska ljudstva so verovala, da takrat povežemo duše. Tako da se lahko z noskom malo po... Če gremo face reading, če bi upoštevala face reading, je konica nosa srce. Ne, da če se dva srca, če se dve konice nosa stikata, ne, pomesla se v resnici dva srca stakala, ne. V mesecu marcu Darja in Primož pripravljata tudi delavnico, na kateri bosta sodelujoče med drugim naučila nekaj o branju obraza. Veliko naj bi v moškem spolnem organu povedale že samo obrvi. V bistvu obrvi bo razkrila več stvari, tudi karakter moškega in ženske,
kaj lahko pokažem? Lahko pokažem, bom rekel, kako je moški obdarjen, ali pa bo rekla en del branja obraza, kako prepoznati moški potencial v obrvi. To pomeni, da če ima bolj bujne, je tudi organ večji. Lahko pač ima ta potencial, treba vzeti, če pač bom rekel druge stvari v kalkulacijo, da se pač bom rekel, da bi neko razmerje. Ampak načeloma ja, pač, ampak definitivno boste videli, da ljudje z močnejšimi obrvmi so ponad ljudje, ki so bolj usmerjeni v akcijo, ker so jetra močnejša. Zanimiva pa je tudi povezava med očmi in usti. Rekel, dve ful močne povezave v obrazu. Pomeni, eno so oči in drugo so ustnice. Pravi, da če se energija, bom rekel, ali pa če je partnerstvo najedlo, bom rekel, prevlačnost čez oči, ne, je to bolj intelektualno, bom rekel, partnerstvo. Če je, bom rekel, prevlačnost šla iz ustnic, ne, je, bom rekel, povezava bolj obrnjena na spolnost. Aha, to je zanimivosti, zakaj si ženske rade obarvamo ustnice rdeče, ne, ker rdeče polne ustnice v bistvu spominjajo na vzburjenje, na kri, na sočnost, na življenje, energijo. Ja. Pri ženskah recimo zgornje ustnice so spodnje ustnice. Če je kaj resnice v povezavi z mesnatimi zgornjimi ustnicami spodnjimi, pa preverite sami. Čez zimo se je naše telo regeneriralo, a kot pravi Primož, smo s 4. februarjem vstopili v čas prebujanja energije, zato boste v prihajajočih mesecih začutili več spolne energije, ki jo le izkoristite za kvaliteten seks. Jasmina, zdaj te pa čaka še nekaj najbolj zanimivega v tej oddaji, in sicer vroči kviz. Odgovoriti moraš na 3 pikantne vprašanja. Na 3? Ja. Ok. Prvo. Ok, kaj gremo. Prvo. Bom sam enega, vse veš, da bom filozofirala. Ja, ja. Ok, maratonski seks ali seks na hitro? Ti že povedam. Vsekakor seks in spolnost, pravzaprav je to ljubljenje, za katerega si vzameš čas, da se gledate v oči, da si izmenjujete dih, da uskladite dihanje. Torej maratonski seks, če zaključimo. Ja. Gremo na hitro, ja. Na drugega še. Ok. Ok. Pa se toliko se nam spet ne mudi. Sej, toliko za oddajo vroče, zlejo se je treba čas vzeti. Mm-hmm. Tudi za spolnost. Si več kot ti pobudnik za seks ali partner? Veš, ko imaš eno tako super spolno komunikacijo, pa ugotoviš, da niti nobeden ni pobudnik, ne? Ampak tako da se to tako, da se to preprosto zgodi takrat, ko je primeren čas za to. Tako da pravzaprav nič od tega. Ok, zanimiv. Okay. Sam verjetno, ne, imaš pa rada, da kdaj je tako moški, da te malo zagrabi. Vsekakor, da me zagrabi, ne, zagrabi svojo boginjo. Tako. Imaš v posteli kašen fetiš, katerega? Pa, veš kaj, fetiši pa fantazije pa vse te zadeve pridajo pravzaprav zato, ker ljudje imajo neke frustracije in vse take stvari, tako da pravzaprav nimam fetiša, no. Prav, razumem. Zdaj imam pa še eno nagradno vprašanje, ki ti lahko prinese tele kondomčke, Billy Boy, zanimiv, če uporabljaš tako zaščito, če ne boš pa komu podarila, ne? Tudi kondomi pri nas doma so veganski. A ja? Ja. Dobro. No, jaz te bom zastavila eno vprašanje in če odgovoriš pravilno, dobiš to nagrado. Zanima pa me, koliko meri obseg največjih naravnih prsi? Ali je to A 205 cm, B 154 cm ali C 178 cm? To si mega našla! Kako me nakaj imam, kar se prsi ne, tiče? Odlično imaš. B torej 154. Recimo? Ne, več je 178. Nič ne dobiš, boš uporabljala svoje kondome. Prav dogovoreno. Jasmina, meni je čas šel zelo hitro, a ne? Hvala, ker si bila moja nocojšnja gostja. Vsekakor. Upam, da se še kdaj na kakšnem klepetu, ki je drugi, a ne, uloviva. Vsekakor. Hvala pa tudi vam, dragi gledalci, ker ste bili v naši družbi. Imam pa tudi za vas eno tako super nagradno igro, ki jo podarja First Sun Salon v sodelovanju s portalom recesija.si, ki ponuja kupone za znižano, tako erotično, fajn masažo, a ne? Ampak nekomu izmed vas jo bomo pa podarili. Samo odgovoriti morate pravilno na vprašanje, ki se glasi, kako se reče po angleško masaži s srečnim koncem. Odgovore nam pošljite na spodaj spisan elektronski naslov, mi pa kmalu v naslednji vdaji sporočimo, kdo je ta srečnež ali pa srečnica, ki dobi to vrstno masažo. Zahvaljujem pa se tudi zapeljivi.si za tole obleko in se vidimo naslednji petek ob 23.